Lari so prijatelji, družina in športni kolegi pripravili simpatičen sprejem v sejni sobi športnega centra Ribnica. Sprejema se je kot predstavnik občine odeležil tudi podžupan Vinko Levstek. Larin rezultat je zahteval veliko dela in truda. Imela je tudi nekaj težav z boleznijo. Tekmovanje v Genovi je potekalo med 11. in 13. majem. Naj povemo še, da je sodelovalo 450 tekmovalcev iz 24 evropskih držav. Slovenijo je zastopalo 16 članov reprezentance, le trem je uspelo osvojiti medaljo in med njimi je bila tudi Lara. Najprej iskrene čestitke tudi iz naše televizije za doseženo uvrstitev. Torej, kakšni so občutki, ko dosežeš nekaj takšnega? Ja, najprej hvala, ne? Občutki so fenomenalni, res veselje, nepopisno. Še zdaj, mire. Noro, kaj ne rečem. Koliko truda je potrebno vložiti v kaj takega? Ja, veliko truda, veliko časa, ustrajnosti, poguma in vsega tega, ko zraven paše. Da lahko še nekoliko podrobneje predstavite sam potek tekmovanja. Kako je bilo tam v Italiji? Ja, potekalo je 3 dni. Najprej so bili naši duaši, ki so v duo tekmujejo, potem sem pa drug dan nastopila jaz. Borbe, 5 borb. Najprej z Nemko, potem sem imela Italijanko, potem zopet Nemko, Bolgarko in finalu Rusinjo. Tretje mesto. In kdaj se je sreča pravzaprav nagnila v tvojo stran? Ja, v bistvu že po drugi borbi, ker sem po prvi borbi sem jaz dobila nek čuden občutek, tako da sem se odločila, da ali gremo naprej, ali pa pač zgubim, pa sem rekla, moram se potruditi še zdaj, pa gremo še naprej. In tako je bilo. Naprej smo šli, 3., 2., 4. in pol 5. zmaga. In kaj je tisto, kar te je prepričalo, da si zmagala, da ti je dalo moč? Ne, srce. Super. Lari je ves čas stal ob strani trener Elvis Podlogar. Prepričali smo se, da je resnično napeto spremljal vsak Larin gib. Skrbelo ga je tudi zaradi same podlage, saj ta kvalitetno ni bila ustrezna še za kakšno manjše tekmovanje, kaj šele za samo evropsko prvenstvo. Sibor namerava Lari v zahvalo sofinancirati vozniški izpit in tako olajšati vožnjo na treninge. Vse čestitke tudi trenerju za takšen dosežek, koliko truda je bilo potrebno vložiti in na kakšen način ste delali? Ja, v bistvu delalo se je začelo že v mesecu decembru, to je bilo par tednov po svetovnem prvenstvu v Gentu, ker je bila tudi tretja. Začeli smo s fizično pripravo v fitnessu in začeli počasi tudi na blazinah, pomeni specialne treninge. Poleg naših rednih treningov v športnem centru smo obiskovali tudi treninge kickboksa, juda in seveda se odeleževali vseh teh tekmovanj, na katerih smo v bistvu izpopolnjevali tehnike in pridobivali nova znanja. Seveda tukaj v bistvu veliko pomoč so bile tudi reprezentančne priprave, na katerih so se še detaljizirali ostale podrobnosti. Kaj vam kot trenerji pomeni ta rezultat? Konkretno ta rezultat mi pomeni ena potrditev, da ni bilo samo na ključje tist rezultat, ki je bil v Gentu, ampak dejansko je res dobro delo in še s boljšim delom in uspešnejšim delom jaz mislim, da se lahko nadejamo tudi še boljših rezultatov. Lahko omenim v tem momentu tudi, da imamo mlajše kategorije pri nas, ki so veliko močnejše in lahko v naslednjih letih v bistvu pričakujemo še več slovenskih reprezentancov iz Siborja.